Naj nova vlada Slovenijo še bolj zategne ali osamosvoji? Z mano sta Ljudmila Novak, predsednica Nove Slovenije in Karl Rjavec, predsednik Desusa. Gospod Novako, bo Slovenija 20. junija dobila svojega prvega političnega zapornika? Konkretne sodbe ne bom komentirala, ker mi je izvršilni odbor sprejel takšen sklep. Po drugi strani pa nimam zadostnih podatkov, kajti tudi pravniki si niso enotni in tudi ustavni pravniki ne. Vem pa, da niso izkoriščena še vsa pravna sredstva in da se lahko še marsikaj zgodi. Želim pa, da bi bila sodišča do vseh državljanov enaka. A bi bili v koaliciji, ki bi jo premijer vodil iz zapora? Počakajmo, da se zgodijo volitve. Se nisem rekel, kater premijer, katerkoli premijer. Ja, počakajmo, da se zgodijo volitve, takrat so konkretni primeri oziroma takrat bomo vedeli, kakšne bodo koalicije, ponudbe. Nova Slovenija bo vsekakor šla v koalicijo, če bo povabljena s strankami, s katerimi bi lahko izpolnili naš program. Kajti to je pomembno, s katerimi strankami bomo lahko znižali davke, zmanjšali javno upravo, dobili dobre lastnike za podjetja in druge ukrepe, to je pomembno. Kdo bo pa predsednik vlade, pa tisti, ki bo zmagal na volitvah oziroma ki mu bo dal predsednik države mandat za to. Ok, gospod Rjavec, bo Slovenija 20. junija dobila svojega prvega političnega zapornika? Ne, mislim, da ne. Gre pa za to, da je višje sodišče potrdilo obsodbo prve stopnje in kot obsojenec je pač dolžen da izpolni sankcijo, ki jo je naložilo sodišče, tako da gre pač za ne bo politični zapornik. Ne bo politični zapornik. Ne, gre za klasičnega obsojenca, pa bi bili na sodbo sodišča. Pa bi bili vi v koaliciji, ki bi jo premijer vodil iz zapora? Ne, to je nemogoče. Poglejte, mi imamo še težavo, da zakonodajalec takih primerov sploh ni predvidel. Tako da formalno, pravno ni nobene ovire, da recimo obsojenec lahko celo kandidira na državno-zborskih volitvah, ker je bilo pač splošno mnenje, da nekdo, ki krši zakone, ki je obsojen, pač ne more kandidirati in če ne moreš kandidirati, tudi ne moreš voditi vlade ali pa prevzeti kakšno odgovorno državniško funkcijo. Vendar, kot rečeno, mi smo še v razvoju demokracije, tako da določene stvari se Slovenija lahko privošči vlado, ki bi jo premijer vodil iz zapora? No, odgovor na to vprašanje pa niso prepovedali. V Sloveniji je veliko nenavadnih stvari. Zame je nenavadno tudi to, da nekdo, ki še niti stranke ni ustanovil, je že na vrhu vseh lestvic. Nekdo, za katerega niti ne vemo programa, pa je že najbolj popularen. Torej, v Sloveniji so mnoge čudne stvari. Naprimer, gledajte, danes smo podrevali... to je kritika vas, političnih elit, vas starih etabliranih strank. To, da vam nekdo ukrade šov, to ste krivi sami. Lejte, veliko nenavadnih stvari, nismo še zrela demokracija, danes smo potrjevali kandidatno listo. A veste, vsi si želimo, da bi bili čim boljši kandidati na listah. Žal, mnogi odpovedo, bodi si, da imajo težave potem v službi, bodi si, da so zaradi tega bili že šikanirani. Še posebej mladi se bojijo kandidirati, ker jim mnogi rečejo, ja, zapravil si boš vse možnosti. Skratka, imamo še kar nekaj korakov do prave demokracije, ko bodo državljani svobodni, da se bodo dali na razpolago za kandidaturo in ko se bomo odločali tudi glede na to, kaj želi nekdo narediti, ne pa samo po enem imenu. Se tudi vi strinjate, da živimo v neke sorte strahovladi? Ne, jaz se s tem ne strinjam in tudi ne gre za to, da bi nam nekdo vzel šov. Gre za to, da pač volivci tako razmišljajo. Mislim, da bo še nekaj takšnih volitev, ko bodo prišli princi na belih konjih. Ponavad se potem spotaknejo, padejo. Vidimo, kaj se je dogajalo s strankami, ki so se en mesec pred volitvami ustanovile. Danes njihovi rejtingi so povsem na tleh, tako da verjetno bo tudi s temi novimi strankami, ki jim zelo dobro kaže na volitvah in če bo jim naložena odgovornost, sem prepričan, da bodo zopet se spotaknile. Zato, ker stranka rabi tudi svoj razvoj, svoj čas, se more dozoreti in stranke, ki smo že nekaj časa v političnem prostoru, je povsem jasno, kaj lahko pričakuješ. Glede Desusa, povsem jasno, mi bomo branili pokojnine, interese
starejše in se točno ve. Če bo nekdo želel znižati pokojnine, bo imel zelo hude težave stranko Desus. Pri teh novih strankah pa sploh ne veš, kaj je njihov program, razen da so novi. Gospod Erjavec, med priporočili, ki jih je poslal Bruselj Sloveniji in novi slovenski vladi, je priporočilo številka 2, ki pravi, da dolgoročna fiskalna stabilnost omejitev izdatkov povezanih s staranjem prebivalstva je enako znižanje pokojnin, je enako ukinitev Desusa. Ne, to pa Bruselj poziva k ukinitvi Desusa. Ne, ki pa. Vi pa povsem napačno razlagate. Poglejte, pokojninska reforma je namenjena temu, da bi bila pokojninska blagajna dolgoročno vzdržna. In če bomo mi imeli 120 tisoč brezposelnih, potem pomeni, da bomo potrebovali pokojninsko reformo, zato da bomo podaljšali delovno dobo oziroma zvišali starost. Če bomo pa mi imeli zaposlenost, ki bo blizu polne zaposlenosti oziroma brezposelnost nekje 60 tisoč delavcev, potem vam pa zagotavljam, da pokojninska blagajna in zdravstvena blagajna normalno deluje. To so pač makroekonomski kazalci. Res pa je, če se bo nadaljeval ta trend brezposelnih, potem ne bo nikoga, ki bo plačeval v pokojninsko blagajno in potem potrebujemo pokojninsko reformo. Ampak pokojninska reforma ne pomeni ukinitev stranke Desus. Kaj pa bodo upokojenci brez Desusa? Bruselj od nove vlade tako rekoč zahteva takošno prodajo državnega premoženja. Bi to zahtevo izpolnili, bi ustregli želji Bruslja? Ne, to ni samo želja Bruslja. V Novi Sloveniji menimo, da je dobro, da državna podjetja dobijo odgovorne lastnike. Do sedaj se je izkazalo, da država ni najboljši gospodar, zato smo morali vedno znova polniti luknje, ki so nastale tako v bankah, kot tudi reševati podjetja. Zato je prav, da se podjetja lastninijo, seveda ne za vsako ceno, da se dobi odgovorne lastnike, ki bodo podjetja dobro vodili, ustvarjali nove delovna mesta, zato da bodo ljudje, mladi zaposleni, ki bodo plačevali prispevke in na ta način polnili tudi pokojninsko blagajno. Ker vemo, da pokojninsko blagajno lahko polnijo tisti, ki so zaposleni. In zato Novi Sloveniji stavimo na gospodarski program, na nova delovna mesta, na niže davke, da bodo nova delovna mesta lahko, kajti vreča, ki se ji reče pokojnine, bo vedno bolj prazna, če ne bomo tudi vanjo dali. Ampak, gledajte, v Sloveniji je bilo bistveno več privatnih podjetij z neodgovornimi in slabimi gospodarji kot državnih. No, bistveno več. Privatnih podjetij ogromno propadli zaradi neodgovornih, slabih gospodarjev, ne? In tudi beku mi, ne, kot davkoplačevalci, smo plačevali dolgove teh privatnih podjetij. Tudi takšni so, zato se pa mi zauzemamo za to, da bi spodbujali tiste, ki znajo delati, ki želijo delati. Želimo spodbujati mala, srednja družinska podjetja, družinske kmetije. Ne nazadnje sem obiskala veliko takih podjetij, ki so zelo uspešna in mi moramo jemati takšne podjetnike kot tiste, ki ustvarjajo delovna mesta, da so ljudje lahko zaposleni. Seveda ne podpiram pa tisti, ki ne plačujejo prispevke delavcev, ki slabo gospodarijo, ampak na koncu koncev se so imeli sami največ škode zaradi tega. V državnih podjetjih pa se je razpasla korupcija in prav državna podjetja so tudi največje... Tudi v politiki. V politiki še najbolj, zdaj je bil en politik obsojen zaradi korupcije. No, glejte, en politik še ne pomeni, da smo vsi politiki takšni. Žal se je korupcija razpasla v različnih poklicih, na različnih nivojih. Torej, vsi tisti, ki jim pač poštenost nič ne pomeni. Ali pa so izkoristili to možnost, da so si prilastili tuje stvari. Ja, gospod Erjavec, za konc, bodo tujci slovenska državna podjetja kupili zato, da bi pomagali Sloveniji? A si lahko Slovenija privošči prevzem Slovenije od zunaj? Poglejte, tujci ne bodo kupili državnih podjetij zato, da bi reševali Slovenijo, ampak zaradi dobičkov. In zato, ki bodo šli v tujino? Zato je potrebno dobro premisliti, katera podjetja se bodo prodajala, katera pa za nobeno ceno. Naprimer, osebno sem proti, da bi se prodali Luko Koper ali pa hidroelektrarne.
strateška podjetja. Tudi Telekom je vprašanje, tukaj bi morali vsaj kontrolni delež zadržati. Ker pogledajte, določena infrastruktura je zelo pomembna tudi za obstoj države in za njeno prihodnost. Sem pa zato, da tista podjetja, ki niso strateška in ki so slabo vodena, da morda se pa res takšna podjetja. Za konc, ampak morata biti res ekstremno hitra, ker smo že pri tej prodaji premoženja, kakšnegakoli. A sta zato, da se proda Mercator hudo založenemu Agrokorju? Ne, jaz sem zato, da se proda Mercator tistemu, ki ima denar. Predvsem pa se zavzemam za to, da bi slovenski izdelki prišli tudi v druge verige, da nismo odvisni samo od enega trgovca. Mi smo tudi proti, danes sem v sestank s sindikati in smo mnenja, da zadružništvo bi bila boljša rešitev. Ok, najlepša hvala, je predvolilna kampanja, vendar ne. Ne, pogledajte, ne. Ne, najlepša hvala, mi pa si pogledajmo, kaj bo za našo energetiko naredil Južni tok, smo že čez, hvala.